Ustvarjanje zame ni poklic, temveč način življenja. Knjige, ki sem jih napisal, filmi, pri katerih sem sodeloval, glasba, ki sem jo soustvarjal, pa tudi vse tisto drugo, kar je spotoma nastajalo in seveda še nastaja, je nek način moja duhovna biografija. Čeprav nisem ravnodušen ob tem, kaj drugi mislijo o mojem ustvarjanju, me najbolj vznemirjajo trenutki, ko nastaja nekaj novega. Tako se na svoji spletni strani v pesmi Sanje so večne predstavi pesnik, pisatelj, dramatik in scenarist Franc Lainšček Feri. Če za umetnike pravijo, da svoja dela rojevajo, potem so njihove stvaritve njihovi otroci. Če to drži, ima Feri pri svojih 52 letih zelo številčno in pisano družino. Na njegovem pisateljskem družinskem spisku je več kot 100 otrok oziroma imen literarnih stvaritev, ki jih je rodil od leta 1982 dalje. Zakaj leto 1982? Tega leta je namreč napisal svoj prvi roman Peronarji, ki je doživel, kot sam pravi, nepričakovan uspeh. Kako ne bi, saj je načel temo, ki je za tiste čase veljala kot nekakšna tabu tema. Govoril je o klošarjih, brezdomcih, o ljudeh, ki so se odločili, da bodo prestopili prag normalnosti, ki ga je določal in ga še določa nekakšen ustaljen družbeni red. Če zavrtim kolo časa nazaj, za 30 let in se tudi sam postavim v tisti čas, ko sva se s Ferjem spoznala na radiju v takratni dnevno informativni redakciji, v poročilih, kot smo na kratko rekli, smo bili vsi, ne Ljubljančani, v prestolnici nekakšni klošarji, brezdomci. Iskali smo svoje mesto, kot bi lahko rekel, na ljubljanskem peronu in čakali na vlake življenja. Za večino nas je pripeljal vlak in večina se nas je tudi nanj usedla, nekateri pa so se odločili za peronarje. Feri je sedel na vlak, ki ga je popeljal nazaj v rodne prekmurske ravnice oziroma v neposredno bližino domačega Goričkega. Tam je našel svoj peron, na katerem je začel ustvarjati in rojevati. Zadnji njegov rojenec je roman Jadrnica, ki ga sedaj uspešno predstavlja po Sloveniji. Ustavil se je tudi v Ljubljani, v knjižnici Otona Župančiča. Na tej predstavitvi je bilo najbolj zanimivo, da so Ferija in njegov roman Jadrnica predstavile ženske. In nežnejši spol je bil tudi najbolj številčen med poslušalci. Feri ima očitno v sebi skrivnosten pisateljski mošus, ki privlači žensko bralstvo. Te pa so tudi njegove glavne ocenevalke in kritičarke. Zato se na začetku pogovora s Ferjem temu dejstvu nisva mogla izogniti. Feri Lainšček, nocoj so vas predstavile ženske. Kako bi vi sebe predstavil, svoj opus, svoj, bom rekel, nekje 30-letno delo od vašega prvega romana Peronarji do danes? Ja, predvsem moram reči, da je zame ustvarjanje način življenja, da mi ne gre toliko za poklic pri vsem tem in da je seveda to iskanje življenjskega smisla, občutkov lepega, se pravi nekaj, kar bi tudi sicer počel, zdaj pa glede na to, da to tudi druge zanima, pa pač sem lahko pisatelj, ne? Drugače bi bil pač nekdo, ki zasebno se s tem ukvarja. V splošnem se da verjetno vsi iščemo neke odgovore na vprašanje bivanja, življenja, povezane s smislom. Zdaj, jaz res to počnem intenzivno, ne? Ker pišem na ta način, da pravzaprav skozi pišem. Ne? Grem spat kot pisatelj in vstanem kot pisatelj in v sanjah se mi včasih zgodijo zelo pomembne reči, ki mi potem čez dan pomagajo pisati. Skratka,
malo v šali hočem reči, da to sem jaz. Začeli ste nekje s peronarji, če malce karizmatično povem, železniška postaja Kretnice. Takrat se je naredila prva prekretnica v vašem življenju in ste vstopili na pot pisateljevanja. Ali vam je žal, da ste prehodili tako dolgo pot? Ne, moram priznati, da sem imel res srečo s prvim romanom, da je dejansko mi pomagal takrat, bil je uspešen, dobro sprejet pri bralcih. Če ne bi bil, bi verjetno bila pot daljša. Ampak po drugi strani sem pa zmeraj nekje hodil, bi rekel, nisem letel v jato, ne? Nisem v nekih klanovskih zgodbah bil udeležen, nisem šel v tisti smeri, ker je šla večina in skozi nek samotarsko pot v bistvu hodil in na tej poti so mi največ pomagali bralci. V bistvu, če zdaj, ko se ozrem nazaj, če bi me bralci pustili na cedilu, bi me verjetno drugi zelo hitro pod kako preprogo pometli, ne? Še posebej potem, ko sem se 83. odselil v Prekmurje, se oddelil tudi od tega mestnega ljubljanskega dogajanja, ker se zgodi večino stvari, kar zadeva literaturo in umetnost. Tam je bila še ena nevarnost, ne? Da dejansko se sam prostovoljno umaknem na rob, ampak pravim, mislim, da so mi predvsem bralci pomagali, ne? Ker ti me res niso nikoli pustili na cedilo. Z leti se med bralci in avtorjem razvija neka magija. To deluje potem neodvisno od kritikov, od založnikov, od medijev. In ta magija je tisto, v bistvu, zaradi česar se splača in kar te potem žene naprej. Jaz nisem seveda avtor nekih velikih širjav, ne? Čeprav se moji romani prevajajo tudi v druge države, ampak jaz zelo nerad grem v druge kulturne prostore, ker preprosto vem, da jih ne obvladam, ne? Lahko sem kot turist, kot gost. V tej mali Sloveniji pa v bistvu vsak kotiček obvladaš, ne? In z leti začneš srečevati te svoje bralce, ne? Tako, na nek familiarni način to poteka, ampak to omogoča dokaj spodobne naklade, vendarle, da potem gre ta zgodba naprej. Tako bi jaz to teh 30 let nekako doživel. Mislim, moj pogled na ta čas, ki je minil, je tak in zdaj seveda vem, da me bralci ne bodo razočarali, ne? Edino jaz lahko njih razočaram. Tu moram biti pazljiv, ne? Glede na udeležbo ženskega sveta bi bolj veljalo reči, da vas prebirajo bralke. Pa v bistvu je verjetno res tako, ne? Po moje so med nekimi statistikami bralcev ženske itak v večini, ne? Zdaj, ta moja literatura je pa verjetno tudi taka, da je bliže tej ženski duši, za katero sicer ni nujno samo, da v ženskem telesu prebiva, ne? Ampak skratka, ampak vendarle srečam tudi moške bralce, ne? Predvsem ti moji romani, ki posegajo nazaj, zgodovino so zelo dobro sprejeti tudi pri bralcih. In še nekaj opažam, ne, moški so zelo dobri kupci moje literature, ker jo potem poklanjajo ženskam. Tako da, če je, zmeraj mi je lepo, če kak fant z mojo knjigo zapelje punco. Večkrat so mi rekli, da se je to dogajalo. Bo tudi s to vašo zadnjo knjigo, Jadrnica? Ne vem, težko je napovedati. Drugačen roman je roman, ki verjetno ne zveni tako milo, kot so zveteleli nekateri, ker je na nek način notranje zelo angažiran. Časi, v katerem živimo, sicer potrebujejo ta angažma, ne vem pa, kako se na to odzivajo bralci, ne? Ali bolj potrebujejo neko slepilo, neko tolažbo, ali pa stisnjeno pest, ne? To je zmeraj vprašanje, ne? Se v vaši glavi snuje že kakšen nov roman, ki ga lahko pričakujemo morda v tem ali prihodnem letu? Pravzaprav ja. Sem na začetku pisanja romana, ki bo izšel konec leta, in ima neko temo, ki je v bistvu zelo aktualna, ne? To je ta trgovina z ljudmi, ki se zdaj dogaja v tem delu Evrope, ki je zelo prisotna
In nekako črpam iz teh, bi rekel, kar primarnih virov. Ne gre samo za prostitucijo, gre tudi za trgovino z delovno silo, trgovino z otroke. In tu imam neko temo, ki se mi zdi tema tega časa. Upam, da bom jo uspel izpisati, ker je zelo pretresljiva. Oziroma dejstva, realnost je zelo pretresljiva. Ne? Zdaj pa, ali sem sposoben to podoživljati, ne, na ta način, da sem lahko še zmeraj, ne vem, objektiven, pa ne vem. Potem čakamo do konca leta. Ja, Orkester za poljube bo naslov romana.